lepo pozdravljeni, bom rekla, pri nas doma, tukaj v teh prostorih, na Koroškem, na Ravnah na Koroškem in v Medgeneracijskem centru Koroške. To je bil Koroški miks, kot rečemo, tej glasbeni skupini, ki je pravzaprav začela pripevati ravno tukaj v teh prostorih pod vodstvom gospe Jelke Lečnik. Prvo glasbeno delavnico pa je vodila gospa Marija Kraker. Obe se lahko predstavita, poklonita, tako. No, jih bomo danes še slišali, se bojo potrudile, ker vadijo, pridno vadijo in seveda vse to za nas vse skupaj, za ta aplavz, ki je njihova največja nagrada. Torej, dobrodošli pri nas v tem centru. Če samo pomislim, kako malo je potrebno od same zamisli, ideje do realizacije, če v določenem okolju, torej v lokalni skupnosti, občini, zaznajo potrebe in želje ljudi in dejavnosti, da se lahko ljudje pri teh dejavnostih počutijo kot doma in dobijo s tem drugi dom, potešitev svojih želja, interesov. Potem je to edinstven koroški medgeneracijski center, ki ga ni takšnega v Sloveniji, bomo rekli, kot je tukaj na Ravnah. In potem je to koroški medgeneracijski center, ki danes praznuje prvi rojstni dan. Soustanovitelji so ga odprli točno na današnji dan, 20. maj je bil lansko leto. In sicer so glavni pobudniki za ta zanimiv projekt, moramo reči, Koroški dom starostnikov Črneče, na čelu z gospodom Srečkom Mlačnikom. Potem je tukaj le zagotovo občina Ravne, tista lokalna skupnost, ki je to prepoznala in iskrena hvala, seveda županu občine gospodu Tomažu Doženu. Seveda je bilo na začetku nekoliko zadrege, danes pa so ponosi na to, da so soustanovili ta medkoroški generacijski center tudi člani društva upokojencev, gospod Jože Breznik. Vse skupaj pa je lepo povezala in odlično izpeljala to svojo idejo in po strokovni plati dala dušo temu domu gospa Marjana Kamnik. Skratka, hvala vsem, ki sem vas imenovala. Lep pozdrav tudi našemu ocenjenemu gostu, ki prihaja iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, gospod Dominkuš, ki vas bomo seveda kasneje še prosili, da nam boste povedali kaj novega, zanimivega. Ne? Tako, zdaj boste pa še malo poslušali Vinasa, ne? In to, kar boste danes te vtise odnesli, jih ponesli seboj tudi tja v Belo Ljubljano. V tukajšnjem okolju je namreč ta koroški medgeneracijski center zapolnil pomembno vrzel. Namreč postal je center, središče dobrega, zanimivega dogajanja za vse generacije. Prav tako se njegove vsebine nadgrajujejo. Prihajajo, odhajajo, spet prihajajo nove, skratka tukaj sledijo aktualnim potrebam časa in seveda tudi drugih potreb ljudi. Gospa Marjana mi je namreč zaupala, da vam idej ne zmanjka, no, in to je dobro slišati. In še enkrat seveda velika zahvala za vse skupaj, lokalni skupnosti, občini Ravne na Koroškem, kajti občina Ravne ima namreč izjemen posluh za socialno problematiko, in je na tem občutljivem področju dokaj prodorna. Prav tako je župan občine Ravne gospod Tomaž Rožen odločen skupaj s Koroškim domom starostnikov Črneče postaviti v tem okolju tudi dom in lahko rečemo, da je morda ta Koroški medgeneracijski center že neka popotnica temu domu, a ne? Se strinjamo, gospoda župana, pa vabimo, da nam kaj pove. Spoštovani zbrani, lep pozdrav, spoštovani gostje, gospod Dominkuš z Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, direktor gospod Mlačnik in seveda tudi predsednik društva upokojencev gospod Prednik. Lep pozdrav, torej v tej prvi obletnici medgeneracijskega centra.
Lahko rečem seveda, da medgeneracijski center je presegel pričakovanja, ki smo jih gojili pred samo ustanovitvijo, da je postal zelo pomemben dejavnik seveda socialnega, družbenega življenja vseh generacij v naši občini. Njegova aktualnost seveda kaže, da je to morda primer dobre prakse tudi za druga lokalna oziroma regionalna okolja, kajti to je izjemno pomemben in pravzaprav potreben prostor. Na Ravnah smo relativno hitro prepoznali, seveda, da se kot prebivalci staramo, da nas je vedno več starejših in da je vedno več seveda, zlasti starejših ljudi nad 65. Letom starosti in temu primerno se bodo morale vse lokalne skupnosti, seveda tudi država, odzivati. Zato seveda aktualnost tega našega medgeneracijskega centra pravzaprav oziroma uspeh tega je pravzaprav plod seveda mnogih energij, gospe Marjane Kamnik, volje, vendar je to tudi odsev časa, v katerem živimo, je to seveda aktualna infrastruktura, ki smo jo postavili in verjamem, da bo še vedno bolj živela. Kljub zelo uspešnemu seveda prvemu letu, prvi svečki na te torti, ki bomo danes upihnili, verjamem, da naš medgeneracijski center in tovrstne druge programe z področja družbenega ali pa socialnega dogajanja čaka izjemno svetla prihodnost. Ta naš medgeneracijski center je pogosto krat, tako tudi danes, seveda premajhen prostor, vedno več ljudi obiskuje ta center in seveda občina se bo tudi v prihodnje morala na to odzivati. In kot rečeno, že prej ugotavljamo, da je seveda ta medgeneracijski center pravzaprav umestni dom, torej dom med vašim bivališčem, kjer živite, umestni dom in pa seveda tudi v pričakovanju potem doma za starejše, za oskrbo starejših, ki ga bomo na Ravnah predvidoma gradili. Do njega nas loči nekje okoli 4 milijonov razlogov, ki jih moramo nekje najti. Vendar seveda, kjer je volja, tam je pot in glede na demografsko sliko, torej da smo ljudje vedno bolj dolgo na tem svetu, seveda bodo tako velike občine, kot je občina Ravne, seveda preko slej imele ta dom starejših, zato seveda lahko zagotovim, da ostajamo na tej poti, vendar pa moramo biti seveda realni, koliko so tako lokalne finance, kot seveda tudi državne finančne zmožnosti, da to ta bodoči dom na Ravnah izgradimo. Ob tej prvi obletnici seveda še enkrat čestitke, zahvala vsem, ki ste prispevali, ki te naši začeti zgodbi Koroškega medgeneracijskega centra. Prvo leto seveda še ni neka starost, otroške bolezni, nekatere so za nami, nekatere so še pred nami. Praznujemo seveda mnoge obletnice, lani na primer 100 let čebelarskega društva Ravne, tako da do 100. obletnice medgeneracijskega centra je še zelo daleč, ampak vendarle prva obletnica ima svoj pomen in kot rečeno se zahvaljujem vsem, ki ste nam pomagali, brez vas, brez Marjane Kamnik, brez podpore gospoda Mlačnika, gospoda Prednika, seveda ne bi mogli danes tu stati s ponosom in govoriti o tem uspešnem letu, hkrati pa vsem ustvarjalkam, z mnogimi socialnimi in družbenimi programi, z mnogimi idejami, ki še brbotajo v vaši generaciji, vam želim, seveda, vam čestitam, torej v prvem rojstnem dnevu in vam želim še mnogo dobrega druženja v teh prostorih, dobrega bivanja, čim bolj kvalitetnega življenja, za katerega seveda pa bo dal svoj prispevek tako občina, kot upam tudi državo prihodnje, da se boste čim bolje pri nas počutili, da ne bodo pomembni samo asfalti, pločniki in pa ostala trda infrastruktura, ampak so tudi to dogajanje, ki pravzaprav bogati naša življenja in s tem medgeneracijskim centrom namreč želimo ravno to bogatiti vaša življenja. Hvala. Hvala, gospod Župan. Zdaj je pa prav, da še povabimo k besedi gospo Marjano Kamnik, strokovno vodjo tega centra. Pri njej me vedno prešine neko videnje, tako preproste so stvari na prvi pogled, ko se z gospo Marjano pogovarjava tudi o službi, o službenih stvarih, pa se mi zdi, kot da bi se ona vsako jutro postavila pred ogledalo in rekla, danes je moj dan, danes se bo zgodil čudež, uresničilo se bo to, zgodilo se bo ono, nastalo bo to, a veš, potem to in ono, skratka, neverjetna je. In prav to občudujoče videnje svojega dela nam bo zdaj predstavljala, ali je to, kar si je dejansko zaželela nekoč, neko jutro, ko se je pogledala v ogledalo.
Lep dober dan vam vsem, ki prihajate v to hišo. Zdaj, če je to nastalo prav tako mogoče pa res. Ampak 360 aktivnosti, 4000 obiskovalcev, več kot 4000 prostovoljnih ur, veliko obiskov ne samo iz našega lokalnega okolja, iz naše občine, tudi iz drugih občin, ki se zanimajo za podobno zgodbo. Nekaj domov, ki so se v našem domu oglasili kar z avtobusom, so prišli kar z avtobusom. Obisk učencev osnovne šole iz sosedne Avstrije, dva obiska poleg iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, poleg tega, da je ministrica odprla ta medgeneracijski center in torej danes tretji obisk, ki sem ga zelo vesela, tako da to je pravzaprav izkaz našega, našega centra. Jaz se vam v tej priložnosti vsem vam, ki kakorkoli sodelujete s tem centrom, iskreno zahvaljujem za sodelovanje, za podporo vsem ustanoviteljem in vsem, ki pač sodelujete z nami na, tako, na tak ali drugačen način in predvsem to, da nam kdaj spregledate kako napako. Mi se bomo tudi v prihodnje trudili, da bomo občutljivi na vse vaše želje, potrebe, ki nam jih na tak ali drugačen način izkazujete ali izražate. Predvsem se bomo pa trudili za to, da bomo prepoznani tudi na instituciji, ki pač odloča o sofinanciranju teh medgeneracijskih centrov, tako da sem danes posebej vesela, ker je tule z nami gospod, ki, s katerim že dolgo sodelujemo in ki pač je gospod besede, tako da upam tudi, da bomo na koncu kako besedo na to temo rekli. Drugač pa moram reči, da če ne bi imeli take podpore in takih ljudi, ko ste vi, ki prihajajo sem, medgeneracijski center ne bi tak živel. In ob tej priložnosti opravičujem tudi našo predsednico, gospod Vero, ki se opravičuje, danes ne more biti prisotna. Je pa tudi ena odlična podpora. Ni je pogosto v centru, podpira pa vse naše aktivnosti in to se mi zdi, da je včasih še najbolj pomembno. Želim vam lep dogodek, lepe dneve in pazite na se. Še veliko lepih trenutkov bomo doživljali tukaj, prepričana sem. Zdaj pa nam boste zapeli gospa Jelka in gospa Tatjana. Kako so Avseniki sanjali o domovini? Thank you.
Zdaj bi pa k besedi povabila našega gosta, gospoda Davorja Dominkuša iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Gospod Dominkuš je namreč glavni akter pri pripravi in nastajanju zakona o dolgotrajni oskrbi, kar se dotika seveda tega našega področja. Prav zanima nas, kaj nam bo povedal. Izvolite. Spoštovani gospod župan, spoštovani predstavnik društva upokojencev, spoštovani kolega Mlačnik, dragi gostje, predvsem pa draga Marijana, dragi uporabniki tega medgeneracijskega centra, prisrčen pozdrav z ministrstva, prisrčen pozdrav iz Bele Ljubljane, kot je bilo napovedano. Ko sem se pred kakšno uro in pol vozil po avtocesti in hitel na ta lep dogodek, sem močno premišljal, kako ne bi začel ta svoj govor. In ko sem iskal istočnico, sem bil malo premalo pozoren na cesto in namesto, da bi pravočasno zavil proti Velenju, sem se odpeljal proti Celju in še malo naprej. Malo sem podaljšal svojo pot, ampak sem dobil istočnico za razgovor. Ko sem se speljal skozi meni neznane lepe kraje, mehne vasi, sem ugotovil, da pravzaprav to, kar se moramo vsi truditi in kar moramo skrbeti, je to, kar se je zgodilo tukaj na Ravnah. Poskrbeti za to, da ljudje ostanejo v svojem domačem okolju, tam, kjer so živeli, delali, kjer so se rodili, kjer imajo družino, in jim zagotoviti pogoje, da v tem okolju dobijo ustrezno podporo, pomoč, tudi takrat, kadar zaradi bolezni, invalidnosti, starosti ali drugih razlogov potrebujejo nekaj posebnega, nekaj drugačnega. To ste pravzaprav naredili s tem vašim projektom tukaj na Ravnah. Zagotovili ste starejšim, pa ne samo starejšim, vsem generacijam, da se lahko srečujejo, da se lahko dobivajo, da se družijo ob vsakodnevnih vprašanjih, se pogovarjajo o tegobah, se pokvarjajo tudi z resnimi težavami, kako nekomu pomagati, kako ga podpreti, kako mu omogočiti, da jesen svojega življenja preživi na najlepši možen način. Kadar se politika, kadar se stroka in kadar se uporabniki lahko sporazumejo okrog takih stvari, potem pride do takih čudovitih projektov, kot je medgeneracijski center na Ravnah. Nobene doktrinarne usmeritve, kot se temu učeno reče, nobeni strateški dokumenti, nobeni sklepi sprejeti v Beli Ljubljani pravzaprav ne pomagajo, če ni te volje, te želje in te pripravljenosti v lokalnem okolju. Na ministrstvu že dolgo časa skušamo spodbujati to vrstne projekte in usmerjati predvsem lokalno okolje, župane, da se za to odločajo. Menimo, da je pravzaprav skrb za človeka tisto, ki se začne v družini, ki se začne v domačem okolju in to je treba spodbujati. In če lokalna skupnost, če občina ne prepoznata te potrebe in če se ne aktivno ne vključita v to, potem seveda so rezultati slabi, ljudje so prisiljeni iskati druge rešitve, ki niso najboljše za njih, odhajajo v domove, se ločujejo od svoje družine, od svojih svojcev ali pa včasih morajo tudi kam dalj oditi. To je pravzaprav tudi usmeritev, ker sem bil izvan zakona o dolgotrajni oskrbi. Zagotoviti vzdržno financiranje področja dolgotrajne oskrbe ter zagotoviti kakovostne storitve predvsem v domačem okolju. Storitve, ki so po meri človeka, ki so v tej mali Sloveniji lahko zelo različne. Na Koroškem precej drugačne od razmer na Primorskem ali pa v Prekmurju, na Dolenjskem ali pa v srednji Sloveniji. In to je pravzaprav treba spodbujati, na tem je treba delati. Iskati rešitve, ki so napisane na kožo ljudem. Ljudem, ki poznajo svoje sokrajane, ki poznajo svoje potrebe, ki poznajo svojo družino in ki se bodo najbolje počutili ravno okolju, kjer že cel življenje živijo. V lanskem letu, konec lanskega leta, je Slovenija sklenila sporazum o financiranju iz evropskih virov za naslednjih 5 let. V tem sporazumu je prvič
do zdaj izpostavljeno tudi področje staranja, aktivnega staranja in skrbi za starejše. To je tako imenovana deveta prioritetna os in znotraj te devete prioritetne osi so namenjena posebna sredstva za razvoj skupnostnih oblik podpore in pomoči ljudem. Jaz sem prepričan, da bo medgeneracijski center v Ravnah konkuriral na razpis, ko bo ta pripravljen in da bo lahko dobil tudi del sredstev iz tega evropskega kolača, zato da se bo še razvil, da bo dopolnil svojo dejavnost in da se bo pravzaprav ta dejavnost razvila v smeri, kot je to omenil tudi gospod župan. Se pravi, da bo tu zgrajena tudi na manjša enota doma za starejše, da bo postal tukaj tudi center za pomoč na domu in da se bo dejavnost tega centra razširila. Ne bom vas več moril, ta moja inspiracija je bila očitno velika, močna. Zelo sem vesel teh veselih obrazov, odličnih nastopajočih in lepih pesmi, ki ste nam jih že predstavili in nam jih še bodo predstavili. Vsem vam, ki ste na kakršenkoli način povezani s tem centrom, iskreno, iskreno čestitam v imenu ministrstva, v svojem osebnem imenu, želim vam lepo praznovanje prvega rojstnega dne in seveda veliko poguma pri vaših načrtih za naprej. Hvala lepa vsem in lepo praznovanje. Zdaj pa naš koroški miks. Bo moj vnuk še pel slovenske pesmi. See,
tukaj je posebnost tega centra, da zelo dobro sodelujejo tudi z gimnazijci. Namreč na Ravnah na Koroškem je že z dolgoletno tradicijo tudi gimnazija Ravne. In gimnazijci često prihajajo v te prostore, se družijo s starejšimi in seveda tukaj tudi ustvarjajo vsakdanji utrip in dajajo kaj novega tem vsebinam. Namreč zdaj se vključujejo v ta medgeneracijski center celo z izbirnimi vsebinami. In danes tukaj se predstavljajo dijaki gimnazije Ravne, Nika, Maja, Ana in Martin, ki nam bodo zapeli. Ne moraš biti bogat in lep, samo budi dobar in pokloni mi cvet. Ne moraš biti snažan in ljud, da bude sad moj svet. Ti si momak za pobjede, dvije prave reči mi će dovoljne. Plava zvijezda na nebu sjaj, ti si onaj koji tajnu znam. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. Ajde da ludujemo ove noći, ajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. Ne moraš biti bogat i lijep, samo budi dobar i pokloni mi cvijet. Ne moraš biti snažan i ljud, da budeš sad moj svijet. Ti si momak za pobjede, dvije prave reči bit će dovoljne. Plava zvijezda na nebu sjaj, ti si onaj koji tajno znam. Ajde da ludujemo ove noći, ajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. Ajde da ludujemo ove noći, ajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. To mi se dopada. Kakšna svežina s to mladostjo, a ne? Kak nam paše. A ne, gospod Kralj, se priležejo ti mladi glasovi, kak je to lepo. Gospa Marija Kraker, ki pa je sicer doma v Koroškem domu starostnikov enoti Slovengradec, je tukaj začela z glasbenimi delavnicami in prav presenečeni smo vsi, da se je odločila danes, da bo zapela pesem Zato sem noro te ljubila. Le kaj? Bela noč, črn dan, in daloki znak cveti v obrani. Pride čas, ko ne greš, kdaj še kaj živiš in kdaj umreš. Zato sem noro te ljubila, da bi ob tebi pozabila spomine. Enkrat pa sem ljubila. Vidim dom, kupa hrog, mati sredi njih, pa praznih hrog. In tako se bojim, da to svoja mati postavila. Zato sem noro te ljubila, da bi ob tebi pozabila spomine. Enkrat pa sem mine. Ko te dan si prišel, nežno me poljubil in pobjel. Skozi noč sva odšla,
kakor dva ti sreča sta našla. Zato sem narota ljubila, da bi ob tebi pozabila spomine. Enkrat pa se mine. Zdaj pa zdi, čas beži. Spremenila sva se jaz in ti. Prazna sem sama tu. Brez ljubezni sem in brez miru. Zato sem noro te ljubila, da bi ob tebi pozabila spomine. Enkrat pa se mine. Zdaj ste nam, gospa Kraker, hoteli vsem povedati, ne, kako se mine, kako je to grozno. Poznamo še eno zgodbo, ki bi vam jo zelo radi predstavili. Gre za gospo, ki je dejansko ta center spremenil življenje in svojo zgodbo bo povedala gospa Marta. In v tem letu dni je pravzaprav postala celo mentorica in še kaj. Izvolite, gospa Marta. Nas najboljše stvari. Vsi, ki jih sedaj doživljamo, smo spoznali, da se splačalo čakati na nje. V tem trenutku ne živimo lahko, ker nam v veliki meri to preprečujejo. Ujeti smo v to, da služimo za življenje, mislimo, da bo denar na kraju življenja. Sama mislim, da bi moralo človeštvo živeti v harmoniji, ljubezni, poštenosti in dobroti. Ko dovolj ljudi tako čuti in deluje, se stvari spremenijo in tako nastane Koroški medgeneracijski center. In prav tu, s temi dobrimi ljudmi, preživimo dneve, tedne, mesece in tako je za nami leto dni. So stvari, ki jih sami ne bi zmogli, pa vendar ljubezen, dobrota, spoštovanje in prijateljstvo utira v naša srca in tako nastane skupina klepetov in kamizov. V to skupino vlagam obilo ljubezni in zanosa, obenem pa v meni živi zadovoljstvo, da lahko s svojim delom doprinesem košček lepega. Zbrale smo se gospi, ki si živimo druženja in prijateljstva. Skozi vso leto se je nabralo veliko prijetnih goric. Skupina je učenje in pritok življenjskih izkušenj, omogoča medsebojno pomoč, sprejema ljudi takšne, ko smo. Čas je za pogovor, čas drug za drugega, pravo blagostanje, ki polni srce in dušo. Skovale smo nova prijateljstva. Smo se smejale v jogi smeha, zapusta smo plesale, ustvarjale šopke za dan žena, privoščile smo si dobro posilo, da smo prave prijateljce v dobrem in slavem, smo obiskale članico skupine, ki je prebolela hudo bolezen. In na povabilo gospodine smo se odpravile pogledati njen dom in njeno pisano barvito okolico samih rož. Predvsem pa smo druga druge dar in se veselimo vsakega uspeha. V svojem srcu čutim veliko spoštovanje do skupine. Neizmerno sem hvaležna vsem, ki vam me zaupajo, da sem mentor te skupine. Skupaj s centrom ponovno rastem, dobivam moč in upanje, da bomo v skupini še dolgo hodile po varni poti, saj je dovolj široka, da lahko hodimo drug od drugih. V imenu skupine je vedno skali pa le še to. Iskrena hvala našemu vodstvu. Najlepša hvala Urška in Blaž za vsa dobra dela. V centru vse aktivnosti vodi gospodična ali gospa, no, mladenka Urška Pajenk, ki nam bo zdaj predstavila vsebine, uporabnike in vse, kar sodi v vsak dan tega medgeneracijskega centra. Pozdravljeni še v mojem imenu, jaz sem Urška. Veliko je bilo že povedanega danes v našem prvem letu.
Tako da jaz bi mogoče res čist na hitrcu izpostavila naše najbolj pomembnejše aktivnosti oziroma dogodke. Res v centru dnevno organiziramo aktivnosti, včasih tudi do pet, tako je zelo pestro. Obenem hodijo obiskovalci na kavo, na pogovor, si tudi s tem olajšajo dušo. In tako je povedala Marta, res je ogromno prijateljstvo spletlo. Jaz sama se imam super tule v centru. No, zdaj bi pa mogoče res povedli. Začeli smo lansko leto, v juniju smo izvedli že računalniški tečaj, izvajamo ga tudi sedaj v mesecu maju. Priredili smo prvi letni kino na Lečnikovem vrtu. Gledali smo film Moj ata socialistični kolak z gostom gospodom Tonetom Partličem in Tinčkom, zapolnili vsak zadnji kotiček. Imeli smo obisk ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti. V avgustu smo priredili sprejem za plavalca Damirja Duguniča. V oktobru nas je obiskal zavod svetega Rafaela Oransko. V septembru smo šli za našo glasbeno skupino, ki se srečuje na 14 dni, nastopati pred Prešerno trg v Ljubljani. K nam so prišli na obisk dijaki gimnazije Vič in so z našim članicam potem kuhali tradicionalne koroške jedi in pa seveda ob takih priložnostih nam vedno pridajo pomagati kuharce iz Koroškega doma starostnikov v Slovenj Gradcu. Odprli smo razstavo arhitekta gospoda Lojzeta Krala in smo imeli... Takrat smo razstavili več kot 320 del gospoda Kralja, ki je prostovoljc v Koroškem domu starostnikov, pre nam pa vodi našo likovno skupino. No, potem pa januar, od januarja do aprila smo imeli tečaj nemškega jezika, z nemškim jezikom začnemo tudi v septembru z nadaljevalno in začetno skupino. V januarju je občina Ravne na Koroškem priredila javno tribuno za starejše, kjer je predstavila osnutek strategije za kakovostno staranje, solidarnost in sožitje generacij. Potem v februarju smo ustanovili mladinsko infotočko, kamor lahko mladi pokličajo za kakršnokoli vprašanje v ponedeljkih in petkih. Mi smo tu posredniki pri iskanju strokovne pomoči, tako da vas pol napotimo na pravo mesto. Od marca do maja smo izvedli celostno izobraževanje v veščini govorjenja in nastopanja za dijake in študente. Sodelujemo za šolo retorike. V aprilu smo zaključili projekt Beremo za nagrado Toneta Partliča. Sodelovali smo z dijaki srednje računalniške šole, dvakrat so prišli dol in ponujali našim uporabnikom individualno računalniško pomoč. No in v tem mesecu maja smo priredili dogodek Ravenski odmev, stopili smo skupaj, kjer smo predstavili 16 društev z področja sociale in zdravstva in priredili spremljajoč program. Potem 16. v soboto smo imeli v tej dvorani forum na temo razvojne možnosti na področju socialnega podjetništva. No, treba je pa tudi povedati, da se že celo leto v teh prostorih izvaja občinski projekt, ki sodeluje z Lions klubu, tu pa gre za razdeljevanje hrane. Marjetka vsak dan gre v trgovine, prinese v center hrano, jo razdeli in potem jo tudi dostavi. Tako da, to bi bilo čist na hitrco. Hvala. Sedaj lahko predstavim domski bend, torej bend doma, za starejše, torej enote Slovenj Gradec, namreč zelo dobro se povezuje in sodelujejo stanovalci, uporabniki, torej doma v Slovenj Gradcu z medgeneracijskim centrom. Danes so se odločile gospe, da bi vam rade predstavile skladbico Jesen ihti. Yeah.
hvala lepa vsem, ki so se danes potrudili pa nam vsem pričarali utrip tega koroškega medgeneracijskega centra. Res je, da smo korosci zmeraj zamuštrbili, res pa je tudi, da smo vsake toliko časa i vržniki, a ne? Kot reče Milan Kamnik, če bi imeli časa, bi nam še on to podrobno je razložil, a ne? Kakorkoli že, kot ste slišali od našega cenjenega gosta z Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, se obeta nova zakonodaja, čas prinaša številne spremembe, tako kot včasih jamramo radi, a ne, pa rečemo, o, kaki časi so, kak nam je hudo, kak je grozno, pa smo to kar odmislili zdaj, ko smo praznovali 70-letnico zmage nad fašizmom in nacizmom. Kakšni časi so bili takrat, Marija? Tako da danes nam je fajn, da nam bolj fajn ne more biti. Kakorkoli že, narediti si moramo sami to prijetno vzdušje in prav je tako in to ponuja ta center, zato vam odpira vrata v naslednjih 3 dneh, vabi vas, da še preživite kakšno lepo urico tukajle, se poveselite, tako kot se znate. Še morda povabite kakšne goste, zdaj poteka na Ravnah na Koroškem tudi festival Solzice začenja, tudi Koroški medgeneracijski center s svojimi vsebinami sodeluje pri tem festivalu. Teden vseživljenjskega učenja je skratka, če želite, lahko še govorim, lahko pa kar nekam, pa rečem, da smo se imeli zelo fajn in radi bomo prišli. Vi pa lepo delajte, ustvarjajte, uživajte in se lepo imejte. In kot je rekla Marjana, zdravi bodite. Sem še malo zmotil, se v imenu vseh nas, našega Koroškega medgeneracijskega centra, lepo zahvali, da ste nam priskočili na pomoč in da nas nam radi pomagali. Hvala lepa. Hvala. Opraznovanje prve obletnice Koroškega medgeneracijskega centra lahko rečem, da smo presegli pričakovanja lokalnega okolja. Center je postal središče, kjer se dogajajo različne aktivnosti, vse so odlično obiskane, zato je naša naloga v prihodnje, da smo občutljivi na potrebe in želje vseh uporabnikov in članov naših aktivnosti, kar bomo tudi upoštevali pri spremembah in pri načrtovanju naših aktivnosti v prihodnje. In sicer zdaj, ko so se odlično v medgeneracijski center vključila tudi dva projekta, torej Mladi za starejše in pa Lionsov projekt razdeljevanja hrane, ki se odlično dopolnjuje s pomočjo na domu. Torej, za letošnje leto je naša naloga, da združimo vse te projekte v te aktivnosti za dobro občanov in da se razširimo v mogoče v druge občine, ki so že izkazale interes in pa da postanemo prepoznavni mogoče tudi na nivoju Slovenije, saj smo pravzaprav že v 4 različnih okoljih predstavljali naš medgeneracijski center. To pa pomeni tudi to, da so naša pričakovanja glede financiranja tudi iz drugih virov, da ni samo pač na strani občine. Želimo si torej zadovoljne uporabnike in pa uspešno delo tudi v prihodnje. Thank you.
Danes v Koroškem medgeneracijskem centru praznujemo prvi rojstni dan. 20. maja lansko leto smo odprli ta center in od takrat naprej dnevno organiziramo različne aktivnosti, tudi do 5 na dan. Vsak četrtek imamo uro s fizioterapevtko, klepete z županom, enkrat na mesec priredimo zajtrk na ulici, imamo tudi enkratne dogodke, organiziramo različne tečaje, računalniški tečaj, nemški tečaj in še bi se naštevalo. Ljudje dnevno prihajajo v center ne samo na aktivnosti, tudi na kavico, na pogovor, nekateri si ulajšajo dušo in res je center izpolnil vsa pričakovanja. Obisk je vedno, v centru je vedno polno, tako da se imamo lepo.